Ko smo objavili prvi video o tem najmanjšem Aygu X, to je bilo konec oktobra, ko so nam ga predpremierno, statično predstavili, jaz takrat osebno nisem pričakoval, da bo ta avto deležen tako dobrega, tako močnega sprejema. Ker še pred leti je kazalo, da so ti najmanjši avtomobili pravzaprav pasé. In dam vam primer. Ravno v času snemanja tega prispevka je Citroen ukinil prodajo modela C1. Ta model pravzaprav sploh ni pripeljal v Slovenijo, zato ker menda po takšnih najmanjših avtomobilih ni povpraševanja. In pravijo nam, da bodo te najmanjše avtomobile nadomestili mali električni avtomobili in pa seveda tudi car sharingi. Ampak ta zelo bogat odziv na ta majhen mali Aygu X pravi, da se je na tem področju v zadnjih letih očitno nekaj spremenilo. Seveda, spremenile so se cene avtomobilov, zrasle so višave. In še pred leti so nas avtomobilske znamke v nakup takšnega malega avta prepričevale z besedami: poglejte, kako je lep, kako je simpatičen, kako je cukrast, kako bomo mi v takšnem majhnem avtu izpadli trendovski. No, mi smo takrat vztrajno odgovarjali: pa sej ste nori, le za nekaj več denarja nam ponujete večji, boljši in manj igračkast avto, ki pa je ravno tako kul. In prav zaradi tega dejstva so najmanjši avtomobili s časoma res postali vse manj zanimivi. Ampak višje cene avtomobilov nas zdaj silijo k ponovnem razmisleku. Namreč nič ne pomaga, če so večji avti relativno bolj smiselni, če v absolutnem smislu denarnica pove, da ne zmore. In ja, prav ta ponovni razmislek je novega Ayga uvrstil v tisti del Toyotine ponudbe, ki sliši na ime mobilnost za vse. We have the ability to provide mobility to all solution. We don't want to provide something where the customers are priced out of being able to be mobile. In this case, with Aygo Cross, it is an internal combustion engine, it is a petrol only, and we are very confident that this remains accessible and affordable to the customers. So this is why we believe this is the right car for the market for today. Torej govorimo o streznitvi, o soočenju z realnostjo, ki se v avtomobilskem svetu odvija danes, ne jutri. In pri Toyoti niso preslišali očitkov, da bi lahko vgradili vsaj blagi hibrid, če že ne ponudili tudi hibridnega Ayga. Ampak lahko se strinjamo, da odgovor kar trdno stoji. When we looked at competitors within the segment, our car is even compared to mild hybrids, emitting less CO2 and performing better in terms of fuel economy. If you add electrification, whether it's mild hybrid or full hybrid, price increases. This is very normal. Because of that technology, we'll probably bring this base price up by several hundred, up to over €1,000 more. Na prvič smo avto samo gledali, danes pa ga dejansko vozimo po Barceloni, po najbolj tipičnem mestu za takšen mali avtomobil. In seveda vozimo ga po najbolj takšnem boemskem, umetniškem okolišu. Blizu je tudi filmska akademija in to je okoliš, kjer je zelo, zelo veliko grafitov. Ampak grafite pa najdemo tudi na tem malem Aygu. No, kakšna je zgodba s temi X-i? Poslušajmo izjavo. Whenever we have a pre-production test drive for our journalist, we always have to mask the car. But because of the special design of the Aygo Cross, which we're very proud of, we don't want the masking to take anything away from the design. If you look at the masking in detail, you would maybe see some resemblance to potentially some other premium products. Maybe not a car, but maybe a handbag or something like that. So that's why we went for this kind of pattern, this kind of design. Če vprašate nas, verjetno bi bil marsikdo pripravljen celo doplačati nekaj 100 evrov za to, da bi imel svoj avtomobil bolj unikaten. Ampak naj spomnim, tili X-i označujejo, da gre za malega križanca. To je namreč Aygo Cross, terenski mali avtomobil, kvazi terenski. Podrobnejšo Toyotino razlago, zakaj je Aygo križanec, smo vam ponudili že v našem prvem videu o Aygu. Naj na tem mestu samo poudarimo, da za prve kilometre vožnje niso po naključju izbrali Barcelone. Barcelona seveda ponuja številne prilike, da preverimo, koliko je križanca v tem malem Aygu X. Seveda začnimo s primerom kolesarjev. In v kolesarsko vzorno urejeni Barceloni res nismo imeli težav ohranjati očesnega stika s kolesarji, pešci, vozniki skirojev. A vprašanje, koliko zaslug k temu lahko pripišemo nekaj centimetrov višjemu sedenju v novem Aygu.
Menimo, da bi zanesljivejši test lahko ponudila kolesarsko bistveno slabše urejena Ljubljana. Aerodinamika seveda, vključno s to pagoda streho, tu pri teh mestnih hitrostih 30 do 50 km/h res ne igra prav velike vloge. Povsem druga zgodba pa je s samodejnim menjalnikom. CVT s samodejnim menjalnikom, SCVT s samodejnim menjalnikom, se pravi majhnim samodejnim brezstopenjskim, neskončno stopenjskim menjalnikom. Toyotine analize pravijo, da bomo Evropejci večinsko izbirali prav Aige s tem samodejnim menjalnikom, pa da vseeno ročni menjalnik še ni rekel zadnje besede. To je seveda razumljivo, cena je pri Aigu bistvenega pomena. Ampak vseeno, čeprav se tudi ta novi Aigo kar očitno trudi, da bi prevzel naše čustva, tudi prek tistih barvnih kombinacij, ki imajo imena po brinu, ingverju, feferonu in kardamomu, pa je Aigo med temi prvimi kilometri pravzaprav bolj nagovoril naš razum s svojo resno notranjostjo. In naš razum je ocenil, da je bilo inženirsko šparanje zelo premišljeno. Ja, vse je majhen, ampak ni več samo igračka. Aigo je zdaj čisto zaresen avto. Je pa hkrati res, da kaj se da kupiti in česa ne, to ni povsem jasno razvidno samo iz nakupne cene avtomobila. Namreč že dodobra smo vstopili v čase, ko avto kupujemo z mesečnimi trajniki in z mesečne perspektive se avtomobili lahko pokažejo v drugačni luči. In pri Toyoti so kar v lastno trgovino zaposlili nekaj bančnikov, popolnoma so prepletli avtomobilski in pa bančni posel, kupci pa imamo od tega lahko koristi. Katere? Ja, imamo zgodbo za vas. Ampak ti bančniki so si zdaj za prihod Aiga na slovenske ceste zamislili tudi možnost spletne rezervacije avta. Danes, v dobi ekstremno dolgih čakalnih dob na novi avto, je pravočasno izražen interes, pravzaprav lahko zelo koristna možnost za resne kupce. Sploh, ko slišimo naslednje besede. Kot Toyota zaupamo potencialnim kupcem toliko, da ne rabite zaradi tega dati neko aro, nek down payment. Direktor te besede pove brez skrbi, kajti njegove izkušnje kažejo, da svoje podatke dajo samo resne stranke, ki praviloma postanejo tudi kupci. Potem, ko avto tudi v živo vidijo in preizkusijo. No, pri tej ponudbi je sicer pomembno še eno dejstvo. V tem procesu rezerviraš konkretno vozilo. To ni imaginarno vozilo, ki bo proizvedeno leta 2023. To je konkretno vozilo s konkretno barvo, opremo, lastnostmi. Konkretno vozilo. Z drugimi besedami, avto daš v košarico in s tem, ko ga daš v košarico, si lahko vzameš tudi čas, da to odločitev prespiš, preveriš. Skratka, da to čustveno impulzno odločitev spremeniš v racionalno, v premišljeno odločitev. A ni to že skoraj spletna prodaja avtomobilov? Vprašanje je, kaj je definicija prodaje. Ne? Če sem jaz vse naredil na internetu in prišel fizično v salon do prodajalca in pač dal plačilo, ne, sem ga jaz realno kupil prek interneta. Ne? Ta prodajalec je bil moj, rečemo temu grdo rečeno, natakar, ki mi je dostavil produkt, ki sem si ga praktično jaz sam definiral prej. Ne? Tukaj pa vidim potenciale recimo za razne te online transakcije in prodajo vozil kot je Aigo, prodajo lojalnim kupcem, kjer jaz v produktu relativno vse že vem, zaupam prodajalcu, se pravi je res, a mi lahko dostavite produkt na dom, super, ne? Ne bomo se čudili, če bomo že kmalu priča, da bo tak tip spletne prodaje, spletno rezervacijo brez stroškov postal redna ponudba trgovcev z avtomobili, ne samo za čas predprodaje. A vseeno še enkrat poudarimo, da na mesec cenovna razlika med malim Aigom in pa večjim Yarisom morda ni nepremostljiva. Morda gre celo do Yarisa Crossa. In kako je ta hibridni, štirikolesno gnan mali nastopač postal slovenski avto leta 2022, predlagamo, da si to ogledate z vašim naslednjim klikom.